U kategoriji ležečega kolesa. To je Aleksej Dolinšek. Ima prav posebne cilje na tem dosu, Aleksej, povej nam kaj več o tem. Ja, prvi cilj je skupno vredno vsem, prevoziti ekstremno dirko. Jaz želim to na ležečem kolesu, kar še ni nihče zdaj. Drugi cilj je pa dobrodelne narave, namreč odločil sem se ob tem zbrati sredstva za dva paraplegika, da boste lahko kolesarila, tudi oni lahko vozijo na ročnih kolesih. To sta Srečko Petkovšek, ki je tukaj z nami, ter Ivana Gornik. Moram reči, da je akcija že uspešna, Srečko je že dobil svoje kolo, pri kolesaru je sem danes. Bravo, Srečko, tako naprej. In pozivam vse, želeli pomagati Ivani, da pošljete SMS z besedo kolesar na številko 1919. Tako prispevate 1 euro. In sekunde grejo, Aleksej, prosim. In gremo. Aplauz za Alekseja Dolinška. Torej še enkrat, če želite pomagati, pošljite besedo kolesar na 1919.